Francepreširan od lepe vide. Lepa vide je pri morju stala, tam na prodi si plenice prala. Črn zamurc po sivem morju pride, barko ustavi, praša lepe vide. Zakaj vida, nisi tak rdeča nisi, tak cveteča, kakor ti si prve leta bila. Vida lepa je odgovorila, kakor rdeča blabi in cveteča. Ker zadela mene, je nesreča. Oh, doma je bolno moje dite, poslušala sem neumne svete. Omožila sem se, starca vzela, malo kdaj sem srotica vesela. Bolno dite, ves dan preokuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Črn zamurc je reče in opravi. Če doma jim dobro ni, žerjavi se čez morje vzdignejo, ti z mano pojdi, srčno si ozdravi rano. Kaj ti pravim, pote vida zala, je kraljica španska me poslala. Ji dojiti mladega kraljiča, sinka njega, mladega cesariča. Ga dojila boš in ozibala, pestvala, mu posteljo postiljala. Da zaspi, mu pesmi lepe pela, hujga dela tam ne boš imela.